In štartna zastava je padla, kdo je najbolje poštartal, Diablo ime z Markom Slavičem, takoj štarta energično, odlično, tudi Bela HV z Dušanom Selinškom, to sta tista dva, ki vodita in že napad na drugo pozicijo. Kdo je tisti? Franz Orthaber z Divim vetrom. Franz Orthaber z Divim vetrom že napada tudi prvo pozicijo in Diablo ime, ki vodi oziroma je povedal tole dirko. Vodeči Diablo še vedno na notranji strani z Markom Slavičem, potem Divi veter, Franz Orthaber, Bela HV na tretji poziciji, potem Ina Vision Vita drži četrto pozicijo, v ozadju pa sedaj Dinara in Corolla. Kaj se je zgodilo s NEMC? Zaostal je, verjetno bo tudi odstopil. Zgleda, da vendarle ni navajen na tale sulki v vodstvu. Številka dve diskvalifikacija, dirko pa še vedno vodi Diablo, spremlja ga Divi veter, v ozadju Bela HV in Ina Vision Vita. To so vodeči štirje, potem nekaj v ozadju, potem Corolla, ki je slabše poštartala. Diablo še vedno vodi, se pravi do ciljne črte in še krok za tekmovalci, Divi veter vse to skupaj spremlja. In v ozadju Dušan Selinšek z Belo HV in v ozadju še zadnje besede tudi ni rekla Ina Vision Vita, ki že napada tretjo pozicijo in Belo HV. Torej, vsi štirje še vedno v boju ali borbi za prvo mesto, sedaj drugo pozicijo zavzema Bela HV z Dušanom Seliškom, ki je bila na notranji stezi, tako da Divi veter izgublja drugo pozicijo in ali bo Ina Vision Vita napadla tam že na ravnini, morala bo, kajti Diablo ima kakšno dolžino prednosti pred drugovrščeno Belo HV, potem Divi veter in Ina Vision Vita z Rahmani Baškinom poskuša sedaj v zavoju, kar pa bo sila težko. Diablo vodi tole dirko, v ciljno ravnino prihajajo. Poglejmo, kakšen bo vrstni red. Diablo zmaguje tole dirko, če ne bo kaj seveda prišlo še vmes. Kdo je drugi? Kdo? Ali bo to Bela HV? Bela HV in Vision Vita tretja.